Glede na izredno naložbeno leto in likvidnostne težave v celotni državi je odstotek realizacije občinskega proračuna zelo dober, pravi direktorica občinske uprave. Prihodki so realizirani v višini skoraj 4,6 milijonov od predvidenih 5,9 milijonov evrov. Na drugi strani pa odhodki v višini 4,9 milijonov od predvidenih 6,4 milijone. To pomeni, da so uresničili dobrih 77% načrtovanih prihodkov in še za odstotek več predvidenih odhodkov. Med naložbami sta bila v spredju dva velika projekta, in sicer energetska sanacija objektov v lasti lokalne skupnosti, to je bilo upravno-kulturno središče in pa osnovna šola. Drugi večji projekt pa je začetek gradnje vodovoda Mokronog, druga faza, ki ga bodo zaključili letos.